SDS-a vložila predlog za novega mandatarja? No, najbrž ne bomo, bom pa videli, kako bodo ti dogodki v naslednjih dnevih potekali. Namreč mislimo, da je po našem mnenju potrebno sprejeti poročilo preiskovalnih komisij, letno poročilo Komisije za nadzor varnostno-obveščevalnih služb, morda še ustavni zakon in še kakšno morda drugo zadevo. In če bo volja v državnem zboru, da bodo te stvari tekle dovolj promptno in pravočasno, potem najbrž ne bo kakšnih razlogov, da bi komplicirali tudi na tem področju. Menite, da je vsem v interesu, torej bi lahko nekako sklepali, da tega ne boste storili, ker je verjetno vsem v interesu, da se te ključne vitalne stvari uredijo do volitev oziroma v tem času? No, zdaj sicer ne vem, koliko je drugim poslanskim skupinam v interesu, da se sprejme poročila preiskovalnih komisij, ker ta so za nekatere strukture zelo obremenjujoča, pa upam, da bodo to nekaj letno delo preiskovalnih komisij uspeli, ne, potem tudi v državnem zboru potrditi, najprej na komisijah, tam, kjer še niso, potem tudi na plenarni seji, kajti sprejeto poročilo je potem podlaga za stvari, ki so povezane z delom preiskovalnih organov v nadaljevanju. In upam, da tu ne bi smelo kakšnih posebnih težav. Tudi nanašam se na besede predsednika države, ki je tudi to navedel kot razlog na zaključek dela preiskovalne komisije. Seveda, to so pomembna vprašanja. Prav tako pomembno ali pa morda celo še bolj pa je tudi sprejemanje ustavnega zakona, s katerim bi dodatno zaščitili premoženje Nove Ljubljanske banke. Nam je žal, da vlada v tem mandatu, kljub temu, da se je to dogajalo, ni bila sposobna ti informirati državnega zbora, da se to dogaja, kaj šele, da bi sprejela kakršenkoli ukrep. In zdaj na mizi naš predlog ustavnega zakona, ki smo ga vložili skupaj z Novo Slovenijo, s katerim poskušamo pač tam, kjer je možno, se pravi, s to spremembo urediti in zavarovati to premoženje. Zdaj jaz upam, da ti postopki stekli dovolj hitro. Strokovna skupina, ki je bila imenovana, mora v letno kratkem času pripraviti dopolnjeno vsebino ustavnega zakona. Jaz upam, da tu ne bo prišlo kakšnih zapletov, ker po našem mnenju kakšne druge dobre možnosti kot ustavni zakon v bistvu ni. In potem, če bo volja, ne bomo v nadaljevanju tudi z izrednimi sejami tudi lahko sprejeli novo besedilo in upam, da zavarovali premoženje Nove Ljubljanske banke. Hvala. Hvala tudi vam.